Ekipa gre vse v Udrijo na priprave, koliko igralcev gre tja? Trenutno je na spisku 34 igralcev, od tega 6 vratarjev, kajti se bomo povabili tudi 3 vratarje mlajših selekcij, poleg 3 vratarjev članske ekipe. Morda se nam kdo tam še pridruži, vendar večjih sprememb tu ni pričakovati. Treba pa je omeniti, da imamo v ekipi tudi 5 igralcev mladinske ekipe, ki bodo potem se priključili tudi mladinske ekipi, ko bojo leta na pripravah v Savudri, kamor bodo šli čez dober teden. Čaka vas turnir Istra Winter Cup, zelo močan turnir, zato obdobje je primerno za Domžale. Ja, vsekakor, po vsakem prestopnem roku, ko smo imeli močne nasprotnike, pa takrat tudi igrali dobre tekme, nam je tudi v prvenstvu po navadi steklo. Jaz sem zadovoljen, da bomo na tem turnirju sodelovali, ekip je 6 in vse so zelo močne. Mogoče se mal bojim, da bi v tisti zadnji finalni tekmi igrali s Koprom, kajti igramo prvo kolo spomladanskega dela prvenstva, ampak tudi, če se to dogodi, ne bo nobene tragedije, mi bomo svojo tekmo oddelali, kajti vsaka tekma ima svoj namen, do sedaj smo ta namen dosegli, jaz verjamem, da bo tako do konca pripravo. Tudi ja, pa ti če dejal, da je klub naredil korak naprej tudi na teh treningih in to se tudi odrazi v manjšem številu poškodb. Jaz upam, no, da se to odraža v manjšem številu poškodb. Mi smo dodali določeno posebno prehrano in dodatke k prehrani za igralce pred začetkom spomladanskega dela sezone. Prav tako smo z gospodom Danilom Embršičem aktivno začeli sodelovati 2-3 tedensko, ki Danilo za nas pripravlja specializirane treninge, predvsem na moči in pa kondicijski pripravi. Jaz mislim, da bo to vsekakor zelo, zelo dobro pomagal, če ne drugač tudi na psihološko stanje fantov, ki so mogoče zdaj bili tudi vsak trening malo v strahu, komu bo zdaj spet kaj tukaj počeli. Jaz mislim, da bojo fantje zelo dobro pripravljeni in da strahu pred poškodbami iz tekme v tekmo ne bi smelo biti. Najlepša hvala. Hvala.